Giulio, ja spet z vami iz Lidlove Vitalnice in ker veliko svojega časa preživljam v gorskem svetu, je fizična pripravljenost zelo pomembna. Jaz najrajš treniram z gorskim in trail tekom, nekateri rajš potem fitness, nekateri rajš plavajo, to je pa čisto poljubno. Je pa zelo pomemben faktor pri našem gibanju v gorskem svetu. Tokrat sem se odpravil na Smokuljki vrh, sem se odločil, da ga bom povezal z prečenjem celotnega grebena od jezera, završniškega jezera, pa celoten greben, torej vse do Smokuljkega vrha, se spusti na drugo stran dol in nazaj do jezera v dolino. Zdaj pa sam še uživati na tem sončku, pa gas! Poleg fizične pripravljenosti je pa tudi zelo pomemben, s kom se odpravljate v hribe. Torej, če grete na neko turo, ki ne poznate, oziroma ne vete, ali imate dovolj izkušen, vedno je treba iti z nekom, ki ima več izkušen, ki je izobražen za to, torej, da ne vzamete lih spremstvo vsakega, ki pač to ponudi, ker včasih zna biti to zelo nevarno. Vedno pa priporočam tudi, da se vpišete v planinska društva, kjer smo vodniki izobraženi za to, da vas vodimo, ali pa najamete gorskega vodnika, če želite neki gorski svet odkrivati. V takem primeru pa fajn iti z nekom, ki ve, kaj počne, ki ve, kam gre, ali pa se pač mi izobrazimo, da se lahko odpravimo na take ture. Ne moramo pa tja gor splezati. Ja, gremo. Kako ste lahko videli do zdaj in kako boste videli tudi vnaprej, ture, katere jaz ponavadi izbiram, so malenko zahtevnejše, zato niso primerne lih za vsakega, sploh pa ne za začetnike, po večini primerov. V Vitalnici se trudimo pokriti čim večji spekter. Moja vloga tukaj je prikazati ta malo zahtevnejši del gorskega sveta. V tako okolje se odpraviti, ker brez znanja, oziroma ker si, če greš na Instagram in vidiš en posnetek ali pa fotografijo od nekoga, če je on bil tam, jaz grem tudi lahko. To ne drži in treba se pripravljati na to. Treba je kilometrino nabrati in če si enkrat prvi čez en del, ki je bil nekoliko zahtevnejši, je treba ponavljati večkrat, da izpopolniš to znanje. Zdaj, jaz sam se ukvarjam z hribolazenjem že, odkar pomnim. Svoj prvi alpinistični vzpon sem splezal pri 13 letih, potem sem imel sicer kar eno tako malo daljšo pauzo in vrnil sem se potem nazaj pri nekih par in 20 v hribe. Na to sem tudi upravil čist spit za planinskega vodnika z narejenim šolanjem za planinskega vodnika pridobiš tudi standard strokovnega delavca v športu 1, oziroma če narediš kategorijo B, še potem imaš strokovni delavec v športu 2. Zdaj pa najboljši del ture, to je kuki. Teda, hvala Urška za nasvet, tedi kuki so tako res najboljši. Tole malo se predihati, pol pa
Ne vem še. Šel bom nazaj, po kateri poti bomo še videli. Tako, ker enkrat ni nobenkrat, sem šel zdaj v bistvu nazaj, gre še enkrat, da smo Kuški vrh, zdaj pa kar nadaljujem naprej po grebenu.